Hvala in Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Tokrat smo v Volpkovem kotku, v župniji Prebord in lepo pozdravljamo tukajšnjega župnika Damjana. Bog pa živi v naši domači oddaji Pot poti. Hvala lepa, da ste prišli in lep pozdrav tudi vam in vsem vašim poslušalcem in gledalcem. Morda bi na začetku povedali, kje sem danes jaz vaš gost. Ja, zdaj trenutno se nahajamo v župnijski pisarni. To je pač pisarna, kjer večji del nekako tudi preživim. Namreč se vemo kot župnik, se moraš se treba tudi ukvarjati z pisarniškimi stvarmi, uradniškimi stvarmi. Brez tega žal pač danes ne gre. In če želim, da nekak stvari so utečene oziroma da tečejo po nekem pravem redu, je potrebno tudi tiste pisarniške stvari upravljati in delati. Moram našim gledalcem povedati, da sem prav na njihov željo danes gost v vaši župniji. Morda kakšno besedo, da se našim gledalcem na kratko predstavite. Ja, kot ste že povedali, moje ime je Damjan, pišem Sartajc, prihajam, pa je drugač rojstna župnija moja, je Sladka Gora. To je ena lepa župnija, oziroma tam je tudi lepa župnijska cerkva, baročna, za katero pravi, da je ena najlepših baročnih cerkva na Slovenskem. Na to sem prav ponosen. Leta 1997 sem bil posvečen v duhovnika in potem sem bil 3 leta kaplan v župniji Videm Krško, nato 5 let v Mariboru, zdaj pa že 9. leto župnikujem v Šempavlu. Namreč domačini tukaj pravimo temu kraju Šempav. Ne toliko Prebold, ampak Šempav, zaradi tega, ker je župnijska cerkev posvečena svetemu Pavlu. In v preteklosti se to se vedno govorilo o Šempavlu, nikoli Prebold. Prebold je v bistvu nastal po letu 1945. Predtem
pa se je vedno imenovala župnija Sveti Pavel pri Preboldu, Sveti Pavel ob Bolski, predtem pa še Sveti Pavel ob Gozdu. Namreč Sveti Pavel je tisti tega vnjena tukaj. Jaz bi še naše gledalce povolil na krščanske strežnje, kaj se, ker si, smo tudi bili v župniji Sladka Gora in si to lepo cerkev oziroma predstavitev te župnije lahko gledali na krščanske strežnje, KRKC, kjer je tudi spodaj video naslov. Morda, kakšen je pa utrip župnije Prebold? Ta župnija Prebold, bi rekli, ni takšna tradicionalna krščanska župnija. Če rečemo, da je župnija šteje okrog 5000 ljudi, od tega se je ob zadnjem popisu izjavilo 2800-2900, da so katoličani. Od teh pa potem hodi k nedeljski maši, tako tisti dobrih časih, ko so tudi, ko je tudi veru, pa ko pride veroučenci, okrog 300. Ostali so pač ali so nevjerni, oziroma se imajo za nevjerne, da ne priznajo, ne častijo Boga, oziroma ne potrebujejo Boga, pravijo. Potem nekateri so drugih vir, kar nekaj tukaj pravoslavnih, tudi nekaj muslimanov. Namreč tukaj v Preboldu je bila svoj čas znana tekstilna tovarna, ki izhaja tudi iz Slomškovih časov. Namreč bila je zgrajena leta 1839, in potem, ko je bil Slomšek v Celju opat, leta 1846 je prišel semkaj v fabriko na obisk. In takrat je, ko je videl, kako morajo otroci delati, ne, ker 8, 9, 10 letni otroci so morali delati po 8 ur. In ko je to videl, je napisal potem prvo socialno pesem Ubogi otrok v fabrikah. In prav ta fabrika je tudi zaznamovala naš kraj, našo župnijo, ker je veliko ljudi prišlo sem za trebuhom, za kruhom, ne, tukaj so našli delo, so se ustalili, ampak nekako samo vero pa niso sprejeli tako kot za svoje domače. Ne. To se pozna, ne. Ampak moram reči pa, da živimo v sožitju z ljudmi. Naj bo tako ali drugače. Lepo. Namen tudi te vdaje je, da še koga nam govorimo za Jezusa. Katere podružnice cerkev pa imate? Ja, imamo dve podružnični cerkvi, in sicer cerkev svetega Lavrenca in pa cerkev svete Marije Magdalene na Homu. In pa v soupravi je pa še župnija Marija Reka. Marija Reka je nekoliko hribovska župnija, čeprav ozemeljsko obsega dve tretjine občine, ampak na teh dveh tretjinah občine poseljen je biva 250 ljudi. Medtem ko podružnični cerkve so pa Sveti Lovrenc, Marija Magdalena na Homo in so tudi tako lepi biser naše župnije. Se nahajamo v župnijski cerkvi Svetega Pavla v Preboldu. Prva omemba župnijske cerkve iz leta 1302 v čedatskih rokopisih, ampak pozneje je bila tista prvotna cerkev porušena in sicer za časa župnika Jožefa Ridla je bila zgrajena druga cerkev in potem, to je sedaj dejansko v bistvu tretja cerkev na tem mestu, ki jo je zgradil Mihael Plešnik. Za časa župnika Mihaela Plešnika leta 1892 so začeli z postopkom, 1895 se začela gradnja, 1898 pa so jo zgradili in jo danes lahko občudujemo takšno, kakršna je bila pred več kot 100 leti. Glavni oltar je posvečen apostolu Pavlu in sicer njegovemu spreobrnenju. To je tudi in je to edina župnijska cerkev v celi Mariborski nadškofiji, ki je posvečena spreobrnenju apostola Pavla. In 25. januarja se tega dogodka spominjamo in takrat je tudi glavno župnijsko žegnanje, čeprav tukaj domačini v preteklosti so bolj častili sveto Ano. Ker vemo, apostol Pavel spreobrnenje 25. januarja, takrat je navadno zima, pa mrzlo in ni možno imeti procesije. Zato so že v preteklosti, v kroniki od samega začetka piše, da je bilo na Anino nedeljo bolj slovesno kot pa na Pavlovo nedeljo.
In zato imamo še eno žegnanje, in sicer na god svete Ane, ki pa je stranski oltar in to je tudi drugotna zavetnica naše župnije. In zaradi tega tudi imamo Anin dom. In na zadnjo nedeljo v mesecu juliju imamo slovesnost s procesijo, štirimi evangeliji in takrat še posebej počastimo sveto Ano. In na nasprotni strani do Ane pa je oltar Lurške Matere Božje. Smo v podružnični cerkvi svetega Lavrenca, ki je bila v tej podobi, kot imamo danes, grejena leta 1812-13. In v teh zadnjih letih smo tudi dali novo podobo, nam smo na novo obnovili poslikavo. In tukaj imamo 10-krat na leto, 9-krat 10-krat na leto sveto mašo. In glavna slovesnost je za telovo, oziroma za praznik svetega Lavrenca, ki goduje 10. avgusta in takrat je tukaj žegnanje. Dajmo se v cerkvi svete Magdaleno na Homu, 607 metrov višine. Cerkev je bila zelo v razsudu v takem slabem stanju, seveda v času belokomunističnega naše Slovenije se še ni to tak dal narediti. Pa smo pa kar začeli nekako tam 91. leta spravljati skupaj denar in smo obnavljali. Najprej je padel turn dol, smo turn obnovili z bakrom. Pa smo še rekli, da bi bilo fajn, da bi kimežnare več ni, da bi naredili zvonove. Smo pojeli par let pozdnej električne zvonove in tudi razsvetljavo v cerkvi. Zonanje razsvetljavo, reflektorjo v zoni. No pa je pa pokazali tudi malo strehe na cerkvi same in smo to tudi obnovili cite s samo streho, kajti bilo niž lebo gor na strehi in smo mogli zaradi vlage same cerkve dati žlebe gor in smo mogli potem to omenjati celo streho, obnovili streho in potem pozdnej 2009 smo še pa obnovili notrišnji del cerkve, prebili pa zrihtali, okne zamenjali, klopi nove dal, vse iz pomočjo nekako smo dobili še neki denar od krajanov. Moram pa povedati, da prostovoljnega dela je bilo ogromno. Ogromno so falani pomagali in kjerkoli smo rekli, iz pomočjo gospoda župnika, Racajta, Damjana, je to nekako šlo v moči vsega skupaj, da smo to prišli do nedake cerkve, kot je. Se vidi, zakaj smo se tak trudili. Lahko rečem, da moj oče je bil pročar, 45 let, pa je prevzel brat, za bratom pa jaz, 91. leta. In tedi smo pač rekli, da bi ne to šlo nekako po neko sodobno našo državo, da bi ne mogla planinski dom biti nek slab, cerkev slaba in smo to bolj obnovili primerno enim drugim, da se je to nekako naredili, da je to zdaj tako, kar je cerkev. Vmes smo še tudi lansko leto svetnike, tako da vse obnovili, oltarje obnovili, tako da je cerkev podobno nekako taki cerkvi po podružnici Magdalene na Homu. No, če je še to zanimiv, cerkev se je gradila 1465. leta, gradili so jo 15 let. In to je bilo Matke, Šešče, Pongrac, pa Bezovnik. Vsaka vas je delala po en tednu. Po enem tednu so drugi prišli druga vas, zato se to imenuje podružnica cerkev. In gradili so jo 15 let, po 15 letih
je bila posvečena, sicer je bila malo manjša, 1745 galite je pogorila. Je pogorila in so bili tole na stransko dva oltarja resina, ki je to vse pogoril in so bolj študirali, kako bi naredili, da ne bi več prišli do tega požara in so dali cirko so obnovili, razširili, pa trn posebej naredili. No, če lahko omenim nekaj, kaj je nekaj tajega, ko mrzker sprašuje, zakaj je turn posebej, ampak je pač to tak, da so rekli, če bo turn udaril strela, noč strela voda poznali še tudi niso, nekaj turn zgori, da ne bo to cirko. To je bilo kar dobro zamišljost. In kar koli, da vidiš, ki je cirko, posamezen turn, je sigurno enkrat pogorjeno. In to je dognano, tudi po večjih tih hribih, ko sem že shodil, tudi smrskega vprašanja, vsak rekel, cirko je pogorila, ki prevodno statistika ni pokazala drugače, kot da je bil zvedno turn zrom cirkve. Vsaka cirko se je tako gradila. Tudi če vidite, ki drugi, da je to tako naredi, da je to, kar je, da zaradi tega, če je enkrat pogorila. Dej, hvala Bogu, nismo še prišli do nekega požara, ampak mislim, da bo to zdaj tako, kar je, da je to urejen, zrihtan, kaj zvim, približno nekako tam okoli 100 let, nekaj to je vse na nov naredil, se zrihtan, nekaj cirko tako, kot je. S tem, ko sem toliko leto že kločar, sem tudi oskrbnik planinskega doma Mahomov, dom je pod planinsko društvo Zabukovca. Imamo že kar dolgi staž, ta koča obstoja že kar kot neka mežnarija cirkve. In pa so pa planinci 65 leta kupili tato mežnarijo in so preuredili dom. S tem sem tudi jaz zelo pogosto bil z Rom, ki sem bil oče kločar in jaz sem tukaj gor hodil pomagati cirko rihtati pa to in so me planinci vzeli tako za svojega. Moram povedati, da sem že kar dolgoletni oskrbnik, neki, kar bi lahko rekel, v Sloveniji 28 let sem oskrbnik, imam en tak zaupanje planince in tudi dom oskrbujem, koliko se da iz pomočjo planincu, vodim skoraj vse jaz, kaj je treba narediti, obnovili smo ga, streho obnovili, okne obnovili, tako da dom zgleda kar fajn, imamo prostora noter za okolj 110 sedežov. No, lahko bi še to povedal, da poti na Hom jih je več. Poti so iz Zabukovce, eno uro pa pol, iz Griž eno uro pa 15, iz Šešč eno uro, pa iz Matk eno uro. To so neke poti take, ko jo zelo rad obiskujejo. Ne bom rekel, da je zdaj ne vem kak velika gužva, pa to ni več to, kar je bilo, ampak rečemo to, hodimo še v hribe, dok še lahko, kajti čit, naenkrat bo prišel čas, ki ne bomo več mogli hoditi v hribe. Rekreacija in vse to je nekaj največ, kar je še za zdravje in za svoj telo. Rekel bi to, kjer niste prišli na Hom še, kjer niste videli pogled iz Homa, kajti to je eden najlepših pogledov na Savinjsko dolino, vidiš od Mozirja, Letuša, Nazarja, pa skozi do Boča, celo Savinjsko dolino imaš na dlanu. To so redke koče, ki je tak lep razgled. Zato, če kjer še ni bil gor, ne pride in pogleda to res našo lepo Savinjsko dolino. Imate tudi Anin dom. Kakšen, ja. Kratko predstavite, kaj je. Anin dom je v bistvu dobil vsebino leta dobil leta 2010, ko je bil do konca izgrajen. Kajče pa to bilo staro gospodarsko poslopje, po domače štala, hlev, kjer so bili, vse vemo, da prej so se vsaka župnija imela gospodarsko poslopje, kjer so imeli živali, krave, svinje, pač tudi na ta način so se preživljali, ker pa s tem se več ne ukvarjamo.
že kar nekaj časa, ne? In 2005, ko sem prišel v župnijo, je bilo to gospodarsko poslopje zelo v slabem stanju in potem smo se z člani gospodarskega sveta usedli skupaj in smo se nekoliko pogovorili, kaj želimo iz te stavbe narediti. In namen je bil, pač odločili smo se, da potrli je ne bomo, ampak da je bomo dali vsebino. In potem smo leta 2006 začeli postopoma obnavljati Anin dom in zdaj imamo v njem prostore Karitas, zadelovanje župnijske Karitas, potem dve učilnici, zimsko kapelo, ki je posvečena blaženemu Antonu Martinu Slomšku, prav zaradi tega, ker je Slomšek preko pesmi Ubogi otrok v fabrikah povezan z našo župnijo, večnamensko dvorano, prostore za mlade in pa spodaj kuhnico, pa taki družabni prostor, da se lahko zadržujemo. Zdaj smo v srcu Aninega doma, kapela blaženega Antona Martina Slomška. In tam imamo tudi sliko. Slomšek z otrokoma Blaže Nežica kot učitelj. In ko je bil Slomšek, kot sem že dejal, v Celju opat, je prišel v tekstilno tovarno. Tukaj še imamo narisano nekdanje tekstilno tovarno, ki je leta 2003 šla v stečaj. In v tem prostoru dejansko se odvijajo se druge stvari, pa tudi pred parim leti bil požar, tako da ti se najstarejši del ne obstaja več. In ko je bil Slomšek v tekstilni tovarni, napisal potem to pesem Boga otrok v fabrika, in tu so tri verzije, ne, iz te pesmi. 8 let, če nisem imelo, dali so me starši, da vreteno to obračam in opredem cele dni. Jaz po tej veliki hiši, mlado srotle zdaj medlim, nimam nauka, ne veselja, rev še bom, dokler živim. Koliko revnih zapuščenih je po fabrikah otrok, kjer ni vire, ni ljubezni, tam je samo denar, ni Bog. In to, kar je Slomšek zapisal, še kako resnična je realica, ne? Ni vire, ni spoštovanja, ni ljubezni, samo denar, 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 denar. In smo tu, kjer smo, ne? Ja, tukaj še imamo pa sliko blaženega papeža Janeza Pavla II. Smo pa takrat dali zato, ker je papež Janez Pavel II. Razglasil Slomška za blaženega in je na ta način tudi povezan. Zato z njim in z našo kapelo. Smo v postnem času in zato je tudi oltar primerno temu okrašen. To je čas spokornosti, tudi čas odpovedi in odpoved zahteva tudi od človeka določen napor in zato kamen, trpljenje, trnje, ki zadaja bolečino, ampak potem pa pride odrešenje, tako kot pri Jezusu in iz njega tudi mi izhajamo. Zdaj smo v veroučni učilnici, tukaj se pač odvija verouk in se veroučenica pripravlja na sakramente, na sveto spoved, sveto uhilo, sveto birmo in se oznanja Kristusa nauk. Smo v večnamenski dvorani, tukaj imamo razne prireditve, predavanja, koncerte, potem tudi ta navadba je tukaj gore ob sredah in ob, tja ob sredah in ob nedeljah imajo, tako da služi svojemu namenu za dušo in telo. Tukaj smo v pevski sobi, kjer se naši pevci izpopolnjujejo v svojem pevskem znanju. Poleg njih pa tukaj še trikrat na teden ima šolo pevličnik, kjer uči harmonike, pa kitaro, pa bas kitaro, te prozorje. To je prostor za Karitas. Namreč imamo 2.6, imamo tudi župnijsko Karitas in deluje vsakiš, pač prostori so odprti vsaki 14 dni. Sprejemamo oblačila in dajemo ven, potem dajemo 20. posameznikom oziroma družinam tudi mesečni, redno mesečni paket hrane.
Potem pri tistih najbolj ogroženih tudi plačujemo položnice, smo že plačali položnice, ne, tako da poskušamo izpolnjevati tiste tretje poslanstvo cerkve, dobrodelnost, ne, pomagati ljudem, ki so pomoči potrebni. Je pa zanimivo, da zadnje čase vedno več domačih prihaja. Domačih ljudi tudi po oblačila, ne, kar pred 7-8 leti ni bilo. Zdaj pa pridejo. Ne. To se jaz vidi, da je stiska. Stiska pri ljudeh. In je, recimo lani smo razdelili 20 tisoč kosov oblačil. To je kar veliko, se mi zdi. Drži, da imate tudi župnijski list, ki ga imenujete Pavlov list, ja, da ga nakratko predstavite. Drži. Ime je dobil po zavetniku naše župnije, ne? Apostol Pavel je bil pisatelj, je pisal spoznana Pavlova pisma in za tega smo tudi dali našemu župnijskemu glasilu Pavlov list. V njem so predstavljene razne aktualnosti, ki so vezane na našo župnijo in pa na življenje v cerkvi, pa seveda tudi oznanila, kjer so mašni nameni. Skratka, izhaja vsak teden in preko Pavlovega lista želimo seznanjati vernike, ljudi, ki živijo v tem kraju, kaj se dogaja v župniji. Gledalce, moram povedati, da smo v Škofiji Celje, v župniji Prebold. Kako pa vidite družino v vaši župniji? Lete, družina je ranljiva. Tako kot tudi v naši župniji družina ni izvzeta, kot ne v sodobni družbi, je ranljiva. Vidi se recimo tam, kjer je družina, kjer družina živi, kjer so med sabo družinski člani povezani, tam tudi in kjer imajo vrednoto, kot vero, kot vrednoto, ne, tam tudi ne težav prenašati to vrednoto na otroke. Kjer pa niso starši nekako v ozadju, tam je pa veliko težje. Je pa res, da žal je tako, da danes se mladi ne odloče toliko za sklenitev sakramenta svetega zakona in so potem družine, nekako, ki niso najbolj v tem našem skladju. Oziroma, ne vem, kak ne rečem. Verjetno je manjka skupna družinska molitev. To je manjka, zelo, zelo je manjka. Ne? Enkrat sem prašil pri veruku otroke, če molijo doma, ne? Pa zelo malo jih je rekla, da molijo doma. Ali pa da bi molili skupaj starši, tega skoraj ni. Redke, zelo, zelo redke družine so, ko molijo skupaj, recimo zvečer, tako predn grejo v svoje sobe, da bi se sedli pa skupaj zmolili, ali pa da bi skupaj prišli k sveti maši. Opažam tu pri veroučencih, a ne? Starši pripeljejo do cerkve, ne spremljajo pa otroka v cerkev. In je to ena taka rana, ki se mi zdi, da s katero se srečujemo na vseh župnijah. Da ni to samo problem naše župnije, ampak je to vseslovenski problem. Da ni tega zgleda. Nas odraslih, mi odrasli, ne dajemo pravega zgleda. To pravim mi, a ne tudi za sebe to govorim. Zato, ker mi duhovniki velikokrat nismo tako, kot bi morali biti. Jaz bi še gledalce povabil na krščanski strežnik RKC, kjer imamo kar nekaj molitev v slovenskem, hrvaškem jeziku, rožne vence, katere lahko tudi potegnejo z interneta dol. Možno je tudi obiskati preko mobilnega telefona in lahko na takšen način tudi molijo in to se je že tudi kar praktično obneslo. Kako pa vidite mlade v vaši družini, oziroma v vaši župniji, ki pa vas verjetno kot družina tudi do nekaj povežejo? Tako, gledajte, se vedno želim, da je bila župnija ena družina. Družini, če želimo, da stvari funkcionirajo, mora biti člani med sabo povezan. Ne more biti starši za sebe, otroci za sebe, potem nekak ne gre. Tako si tudi želim, da bi bilo v župniji. In tudi
V župniji si želim, da imajo svoje mesto mladi. Možnosti imajo dovolj. Ampak, težko pa jih je nekako prevabiti. Je tisti zunanji svet je velikokrat preveč mamljiv, a ne? Te materialne dobrine. Vse imamo, recimo imamo mladinsko skupino, sicer je ni nekak močna, zmenjavala se generacija, 5, 6, 7 jih včasih pride, potem imamo skaute. Delamo nekaj pač na tem področju za mlade, da bi ohranili stik z župnijo, s cerkvijo, z vero. Ne? Zdaj, koliko nam pa to uspeva, je pa drugo vprašanje. Ne? Trudimo se po svojih najboljših močeh, koliko pa gre, pa je tako. Jaz se še volim našim gledalcem zahvaliti, da nam tako zvesto pišejo na elektronski naslov pot@naplanet.si in ste tudi še naprej povabljeni, da nam pišete in morda po božji previdnosti vas tudi obiščemo v vaši župniji. Tole vprašanje pa bom postavil v imenu naših gledalcev. Gospod župnik Damjan, kje imate moč, da znate tako dobro povezati župljane v vaši župniji oziroma se približati temu kmečkemu človeku? Kjem na moč, to je tako težko vprašanje. Na eni strani težko vprašanje, na drugi strani pa tudi lahko vprašanje. Ne? Jaz mislim, da prav gotovo mi je veliko pripomoglo to, da sem jaz tudi sam izhajal iz družine, kjer smo se spoštovali, kjer smo se radi imeli, kjer smo molili. In molitev je en temelj za vir moči. Namreč, če ni vsakdanje molitve, če ne črpamo iz izvira, potem tudi ne moremo dobivati moči, da bi lahko delovali. In kaj sem, priznam, jaz vsak dan molim. Ne samo tisto službeno, brevir, ampak ko sem bil v Mariboru, sem se navadil vsak dan moliti rožni venec. In danes, če ne zmolim v dnevo rožni venec, se mi zdi, da ne mi nekaj manjka. In mislim, da mi res molitev pomaga. Je pa verjetno tudi en božji dar, da se razumemo z ljudmi, ker se zavedam, da to ni moje delo, ampak da to je božje delo. In tudi ko smo gradili Anin dom, sem vedno rekel, če Bog da, potem bo. In Bog je dal. Jaz zaupam v božjo pomoč in prepričan sem, da Bog blagoslavlja in da je Bog navzoč tukaj in se nekaj. To ste zelo lepo povedali. Drži, da kdo poje, trikrat moli. Ja, pravi, da kdor lepo poje, ta trikrat moli, ne? Mi pa samo, seveda vsak, nimamo vsi posluh za petje, radi pa slišimo, da je lepo petje, ne? Jaz sam nimam tega daru, da bi lahko pel. Dobro, če nekdo poje, pa jaz tudi zraven poskušam peta, ne? Rad pa slišim, da je pri bogoslužju lepo petje in hvala Bogu smo v teh letih tudi nekako zgradili, če lahko tem pomeni rečem zgradili, tudi eno tako pevsko kulturo v naši župniji. Imamo 4 zbore, starejše, crkveni pevski zbor, ki se sedaj imenuje Sveti Pavel, potem srednja generacija, komorni pevski zbor Glas srca, mladinski pevski zbor Šembalske Iskrice in pa otroški pevski zbor Sončki. In ti nam lepšajo, bogatijo bogoslužje in meni osebno je vsako bogoslužje je zelo lepo, ampak če pa je zapeto, če je petje pri maši, je pa še toliko lepše, toliko bolj doživeto. Ne? In da tudi ja, pevci, ko se trudijo, s tem tudi molijo. Lepo, lepo. Morda bi še povedali, kdaj imate svete maše oziroma kakšne večje slovesnosti, predvsem za tiste planince oziroma tiste, ki bi vas poromali v te lepe konce. Ja. Tukaj v Šempavlu imamo v tem zimskem času ob nedeljah svete maše ob 7 zjutraj in pa ob 9. Ob 11 je pa sveta maša v Marija reki. V poletnem času pa je tukaj sveta maša ob 7, 15 do 9 v Marija reki
in ob desetih tukaj. Potem na Lovrensko nedeljo je praznična sveta maša v svetem Lovrencu, na Magdalensko nedeljo pa pri Mariji Magdaleni na Homo, seveda pa imamo pri podružnicah večkrat sveto mašo, 9-krat do 10-krat na leto. Ne. Med tednom pa so tukaj svete maše ob 5 v zimskem času, zdaj v prehodnem času imamo ob 6, ko pa pridemo na poletni čas pa ob 7 zvečer. Kaj bi pa položili na srce našim gledalcem v koncu te zanimljive oddaje? Ja, kaj bi jim položil? Predvsem, da bi se ljudje med sabo spoštovali, da bi se imeli radi, da se ne bi jezli drug na drugega, da bi znali stopiti skupaj, predvsem pa, da bi si nekako že, da bi iskali vir moči za svoje življenje v stvarih, ki so, ki nam res prinašajo moč, to je pri Bogu, pri Jezusu Kristusu, pri Božji Matri Mariji. In čas, ki ga namenimo Mariji, molitvi, ki ga namenimo obisku svete maše, ki ga namenimo Bogu, ni nikoli izgubljeni čas. Ampak je to vedno čas, ki nam prinaša. Čeprav morda včasih dobimo občutek, imamo občutek, ja, jaz sem eno uro tam sedel, pa nič ne, ne. Ampak Bog deluje na svoj način in to ni nikoli izgubljeni čas, je vedno obogateni čas, ki nam osmisli tudi naše življenje. In želim si, da bi ljubili Boga, da bi spoštovali Boga, da bi bili kristjani v polnem pomenu besede, da bi izkazovali ljubezen do Boga in do človeka. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, poslovili se bomo pa izpod polhvega kota v župniji Prebolj za tisto mislijo, preko Marije pridemo k Jezusu. Gospod župnik, jaz se vam iz srca zahvaljujem za sprejem, za plemenite misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci oddaje Pot poti. V življenje vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro. Hvala lepa, tudi jaz vam želim obilo Božjega blagoslova pri vašem plemenitem delu in pa vsem vašim poslušalcem, gledalcem, gledalkam, da bi prav preko vaših oddaj tudi črpali moč za vsakdanje življenje in vsem želim lep in prijeten dan in vse dobro. Boklon in Bog daj, da bo tako. Zdravili se bomo pa za tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. V naslednji oddaji bomo pa gostje v Načkofiji Ljubljana.